večer bodo se prišli na otvoritev razstave Šene Kovačič, s katero vam hoče pokazati njeno videnje najboljših prijateljev, nad katerimi kraljuje ona sama. To je pač tukaj na levi strani, oziroma vsak bo spoznal sebe, koga drugega. Tako na razstavi je naslov Interna simbolika, tako kaj več o sami razstavi, oziroma zahvala, da bi prepustila avtorici sami. Hvala Tadeji pa Hani, ki mi pomagajo v postavu predstavo, ki ste mi pomagali pa vsem, ki ste prišli. V glavnem se je že naučila pozirati, da je bila želela, spravi, da bo dobro sledila, da se vidi, da sledi očetu. Tako še enkrat hvala, pogostitev domače suhe hruške, tako da sedaj pa lepo upam, da se boste zabavali pa se pogled na slike. Hvala lepa še.